Zdravljeni, Tilo, ki je tukaj in danes igram, kako vidite, Fortnite. Če ste gledali moje live streame, ki sem snemal uživo na YouTube, nisem, vidite, da nisem tako dobro, ampak zdaj, ko snemam, vidite pa se, tako bom lahko izrezal stvari, ki so bile dobre in nedobre in tako bom lahko se bolj zanimiv video naredil. Zato ja, mogte da boste gledali pa uživali do konca. In da bom kar začel solo igro. Nimam Battle Passa, ker sem reven. Okej, sem že v Battle Bossu in zdaj sem Fate Bliss Paradise, pa mislim, vse dobre lokacije, tudi če gre veliko ljudje, ki jih je easy ubiti, to kar tisti visoki stavbi smo. Poprostite za moje šumenje v mikrofonu, ljudi gre sem, pa ropotanje tip komerce, zato ker Space, še posebej Space, je zelo ropotanje, mogoče ga slišite, no, in se opravčujem za to. Ok, bomo šli na tole stavbo, zelo da je nimen še bliz. Tako bomo mogo pojeti na ničjo nastropje vse. Ali čest je to, igram hiter na čest. O ne, ne bom žrtoval dva lov človkost. Najprej bom šel, gremo v ničjo nastropje, ok. In bo tole nastropje. O ne, gremo dobro, dol gre, dol prehaja. O ne, za mano je. O, nekaj kakva puška, what the fuck? Ne, ne, vidu. Vsi se tukaj strela, Ok, ne znam dobro mjet, tukaj kot jaz. Približim tukaj dobro, kot jaz. O, nijem materijalo. Kje je? Kaj je? Resno? Ok, nice, končno. To je bil najčudnji battle na svetu. Z revolverjem strelom tukaj. Še kar se hitri nemo eno s tisto stavbo, vidite? Vidite ono stavbo tam? Še kaj imate čest. Vsi sem vedel, da ga bom premagal, samo tudi dolgo je trajal. Mislite mi menjši, da popi hitr. Ne, naprej, jaz sem malo čudim, da se nisem dobil na mene shotgunnerce še. Ok. Malo materijalno nabral. Ok, se ta mimika je meni face dobra puška. Nimam neč met v uniji osolci, nažalost, kaj je uno vse porabil. Že tukaj kaj gor. Ne, vse tukaj pa. In pogledajte malo okolico, gremo na tole proti teli bajki. Materijale, še več materijalov. Rabim. Tudi ne bom veliko govoril, ko se spopadam z ljudmi. A te je že pobral, o tole bom vzal. Zdaj ta, SMG je zdaj fejs dobro, so, lepo so dobili, da je boljše. O, tudi dobil sivo, kar ne bi. Fantastik. Shotgun, yes. Oh, ne. To bo bral, bom zamejal. Ok, nice. Še en shotgun, en ram dva, kaj vidite, kaj bi imel co. Mogoče bom imel več metkov skup. Ne bom imel, ja, bom raje kar dve imel. Kot vre, ni vre, ne, ne bom svojih munišin, pravzaprav, ne. Sem mi dobit metkov dost. A zdaj sem pa dal SMG stran, oh my god, sem slab. Mislim, kaj delam? Tako ne rabim. Ne vem, gluzere neče stičem proti tisti direkciji, so šli. Proti tisti poti. Direkcija ni posebe šlo. Jo, ko bi zelo imel kontroler. Saj nisem dobro s kontrolerjem, samo auto aim bi imel. Ali bi bil veliko bolje. O, graditi začel. Mislim, da novo šta je bilo.
Pa nisem ne našel reda. Krvite se fucking user. Je to. Mislim, da bo stopil kje gor. Ali gre okol. Ne, kje je ta loser? Nim veliko materialov. Skriva se v hiši. Umro. Oh, to mi ene se dropa z iz unih. Bo, dve minuti imam časa, da nekaj. Kje se skrivaš, loser? Filam metke. Kje se je una luk na tiste dve, kaj teleporteri, kot vzav teleporterajo. Vem, hitri skrat pred... Oh! Kaj? Lol. Get fucked. Še kar način bi bilo treba izrezat, še kar gre dobro. Hunting. Takole, nice. Še sam nisem dober s to sniper, so pa kaj češ. Ti še želeja mi ni vzel. Je? Ne, ni. Ok. Modra šala, ne, ne, to tudi ne, sem moral lahko bi še kakvi več metke dobo. Očki tukaj not. O, ne mi še vidi. Ne bom zame, ne. Joj, ne znam se odločiti, ne, ne bom. Jebi, kaj, za vsako puško znam preživ. Razliš, brez šak ga ne cel ne grem, nažalost, to pa ne. Mislim, pa ti zoni jaz. Ne, nočem glih več izrezati, zato kar je Fortnite taka igrica, zakaj bi izrezoval tako velik. Mogoče z te ikone, če se ne dogaja. Moram okol gledat. Tu se na filan. Ok. Mislim prevelikih drevesov, da tega to še se... Da, kako to ni to? Moče kdo za mano. Ti so kakje, mislim, da so tukaj gor, nek med gorami tisti portali. Se lahko ovo teleportiram. Je tukaj nekdo gradil, je še bil tukaj noc. Mislim, da je moče bil. Uo! Glej, tam se je en dropo. In to se je dropo bliz. Ej, se moram v zoni. In zdaj se pa te me bojo med zoni čakaj tukaj. Dva kila to tukaj sliče. Ponovali dobim 3 kila, potem pa umrem, ali pa 2. Po crkvi. O, tam je en šok, ste ga videli? Jem hitr, v zon. O, ne, zdaj jebo sem, fuck, v redi. Zoni smo. Mogu bi ga snajperca, sem... Okej. Ti bo blis. No, nijem več... Zdaj sem zamenil materijale. Fuck. Skoro nič mi. Mislim, da bom crknul. O, žele, ne vzeno, što mislim, da bom crknul. Ok, napada. What the fuck? Kaj se če, kako? O, kako velik damage sem vzel, kako je... A štir, ja jebi se, prosec. Ok, gdje. Druga runda, kam bi šli, ne salti gremo retailer, ej. Rad gremo retail. No, tudi, tako bi šel tudi te pare, da spavim se, pa... To še odločito, mislim, gledam, da bojo, ne, ni tukaj, ne. Moje najljubše lokacije so to, tole, pa ponovadi tudi, tole.
pa ne zmeri, taj je slaba, je, ker ne moreš biti na to, koli ti si v kontejnerju. Ej, mi kar skočil, pozabil sem. Je bil pa veliko dip, prišel sem prej od mene. Jep, evo, čakaj se prišli tudi tako. Ne mislim, one zadnje stavbe. Ne grem na hiše, to je v bistvu kar dobro, te trgovine so kar dobre. Je strehe, velik stiri. O ne, resno. Resno, okej. Okay. Zbildi. Res, ček. Tu puš pištola, evo, se že počutim varno, kako k sedmi crkvi. Okej, prej sem čisto čest. Tamle, ne vem kje. Samo vse ne bom malo naprej pokrok pogledal. Grem po čest. Velik, tukaj je velik stri. Velik stri pa nič ne najdem. Grem po čest. Ali sem ga gor slišal, ne? Ha? Nekdo bolj da tukaj. Ali sem mislim gledal. A tukaj, no, tukaj v spot je. Čovko slišim. Sobražim bugi bomb, nešem nuca. O, tukaj bi trebalo dobiti. Kaj kak šatan? O, tukaj je. O, tactical je boljš, sobražim bi actually bomb, pa so tako slab. Slarp čas, gom tukaj popil kar. O, da se je jumpil spet. Nije velik materijal, to ni dobro. Kje je? Gor? Ne zgleda. Oh, fucking default skin, ma. Tam je bubo. Gremo, še malo s tem. Ok, mrto. Ne vem, kaj ga nisem hitrej ubil. S tactical sem strelil v zid, ne mest njega. Mogu bi z tole. O, mi se ovo še hunting, ma. Ima več metko. Ne, isti drake. Fuck. O, ne. Veš kaj, kar nekaj bom vrgu babi gibam. O, ne, vse, what the fuck? Sovražim to igrco. Oh, fuck. Sekl sem mizo. Ok, tretja runda. Slabič spet igra Fortnite. Gremo, tilted. Zaprkavam se, crknem, bom fejtel. A ne, tukaj bo šel veliko ljudi. Tam bo šel tudi veliko ljudi. Grem tukaj, drakaj. Tu prej sem bil dober tukaj. Fucking, ne vem, 2 kilo dolgo. Še dobro, da nisem razvil kozarca tukaj. Ta igrca se spremljiv rage quitterja. Vse sem že bil v prejšnjih igrcah vse. Ne zdaj bo nekdo prej pršel nekako. Odkrat tako iz črnije izgleda, da sem jaz najnižji, pa bo en zelo prestal blizu mene. Le takoj. Sekundi, le. Vid. Ne, jim to jih. Gremo en, ne, oh fuck. Oh fuck, ne, kam ne grem, ne grem sem. Tukaj not. Zdaj ste, bebena puška, samo bandič. Oh, je puška. No, ni časa, okej. Tukaj not bo en šel zdaj. Jep, nekdo je nad mano, super. Dej mi fucking pumpal me, ljudje bi stran od mene. O, nekdo je tukaj, super. Jaz se bom moram pa fucking healat. Ne mi dela tega, prosim bok, ne me ubiti. O, fuck, kje, izkot, kje me jubo? Pokaž!
četrta fucking runda, če ne dobim zdaj le dva ali tri kile, bom nehal igrati igrico za vedno. Aj, ne vem. Ok, veš kaj, zdaj bom pa šel sem. Še enkrat bom šel sem, ampak zdaj ne bo šli tukaj koliko ljudi kot prej, upam da ne. Prej si zajebo, mogo biti v Patreon, koga prej kaj jebi to igrico. Nazadi pa še prstopi bom bil, kaj pa bi bilo sve moto. Malo... Ok, vse bom redi, v redi bom. Nekateri ne grejo vsi, ki je tako, ja v velikih gre, samo ne vem v njih tukaj gre, na tiste zadnje bajte grem. Ej, če čak Pedro zauzeme men, fucking bajto, ojo ne, ene, če je fucking Pedro! Po Balin! Ene tukaj not, ene tukaj not, a ni. Zem, res? Ok, grenade launcher, to je najboljša začetna puška na svetu. Najbrž, ne. Če mi jo že dajo, je. Še en čast. Najprej puško popravo. What? Zakaj sem to naredil? Tako nim časa zdaj me... Tommy gun. Ne bi tukaj not. Takole. Bene šalganice, za tilne to ne obstaja. Samo rašil bom mi briga, če crknem. Bum umaro. Samo rašil bom mi briga, ko mi želeja. Nekdo je tukaj nenotr, kje? Ne, ni do mesi, še ne. Tam se streljajo iz stolpnic. Medki, da bom dole. O, modre. Modre Tommy gun. Redko ga dobim. Dobite, jaz ga vidim, ti vi pa ne. Se slepi. Zdaj, da se jih zdaj ve, kje sem. In seveda ni shotgunerca, to mu se jedno zdaj. Kaj je dobro, actually. Ne znam izgovoriti, actually. Crkni, pedro! Strelil sem grenade launcher, vedete kaj? Jaz sem konc to fucking igrico. Jaz sem konc to igrico, strelil, če grem in zbrisati igrico, dvije. Tak widzę, że to jest tak.